Aprila leta 1941 so nemški nacisti in italijanski fašisti ter njihovi sateliti v nekaj dneh pregazili tedanjo kraljevino Jugoslavijo. Imperialistična agresija je bila za jugoslovanske narode hud udarec. Razgalila sta se reakcionarni vojaški stroj in politična oblast kot trhlo orodje v rokah malovredne in izdajalske buržoazije, ki je prepustila ljudstvo na milost in nemilost okupatorskim oblastem. V tedanjih zgodovinsko dramatičnih trenutkih je ostala na jugoslovanskem ozemlju organizirana kot ilegalna sila le Komunistična partija Jugoslavije, v Sloveniji pa Komunistična partija Slovenije. Prekaljena v dolgoletnem boju proti mednarodnemu fašizmu in domači reakciji je že dolgo časa pred agresijo opozarjala na grozečo nevarnost ter organizirala svoje članstvo, delavce, kmete in napredno inteligenco za upor. Le malo prej smo Slovenci doživeli dvoje hudih udarcev, izigrali so nas na primorskem zahodu z rapalsko mejo in na koroškem severu s plebiscitno manipulacijo. In to isti glavni igralci, nacifašisti ob podpori zahodnega kvazidemokratičnega kapitala. Zdaj, kot skupno vseslovensko protifašistično organizacijo, so ustanovili Osvobodilno fronto. Ve se, da 26. aprila 1941 v Vidmarjevi vili v Ljubljani. Predstavniki komunistične partije, krščanskih socialistov, demokratskega krila Sokolov in slovenskih kulturnih delavcev so na tem sestanku sprejeli znameniti program Osvobodilne fronte, ki je jasno oznanil opor Slovencev proti fašizmu, saj bi v nasprotnem primeru kot narod izginili. Najprej in zelo kratek čas je organizacija imenovana Protiimperialistična fronta, kar je temu ali onemu amaterskemu raziskovalcu zgodovine danes celo nekakšen dokaz njenega prosovjetizma. V resnici pa je bila Združeno slovenska fronta borcev za našo svobodo. Kajti slovenska resnica tistega časa ni bil samo sestanek idejnih in organizacijskih voditeljev v Vidmarjevi vili, temveč kratna, spontana vstaja naših ljudi po vsem našem ozemlju za svobodo. Ljudi, ki so in ki niso hoteli biti izbrisani z tega sveta. Ne pozabimo, letos praznujemo 80-letnico teh sjajnih dogodkov in te sjajne organizacije, ki je povedla naš narod v boj za biti ali ne biti. Ne moremo pa mimo dejstev, ki so prav tako znana, da so se v tistih odločilnih časih za preživetje slovenskega naroda nekateri vidni predstavniki slovenskih meščanskih strank, višjih cerkvenih krogov in bivše jugoslovanske vojske že od prvega izneverili svojemu ljudstvu in se odinjali okupatorju. Škof Gregor Rožman, čeprav v popolnem nasprotju s tradicijo katoliške cerkve pri nas, general Leon Rupnik in ban natlačen. Tako je Osvobodilna fronta morala začeti svoj boj na mnogih frontah. Borila se je proti trojnemu okupatorju in borila se je proti domačim izdajalcem. Hlapcem za hlapcem rojenim, za hlapce vzgojenim, ustvarjenim za hlapčevanje, kot bi rekel Cankar. Toda narodno-osvobodilni boj se je nezadržno širil. Moč mu je dajala, kot poje takrat na pesem, luč svobode. Že na začetku leta 1942 se je v Dražgošah razplamtela bitka, ki velja za enega najbolj simboličnih spopadov na Slovenskem v času druge svetovne vojne. Vanjo je bila vključena enota značilnega imena, Cankarjev bataljon, ki se je sem gor umaknil že konec leta 1941 ob koncu Poljanske vstaje. Vojaško gledano so bitko uporniki izgubili. Njen moralni odmev pa je bil izjemen. Okupatorji so zdaj vedeli, da imajo opraviti s pogumno trdoživo vojsko, ki je za vsako ceno odločena braniti in osvoboditi domovino, svoj svet pod svobodnim soncem. Partizanskim upornikom pa je bila bitka dokaz, da so nacifašisti kot soldateska lahko sicer strah v vsej Evropi, ne pa borcem za svobodo. In to so tudi vrednote, za katerimi stojimo člani Zveze združen borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja,
svojimi aktivnostmi in si prizadevamo ohranjati in utrjevati narodno zavest, ponos in čast, da smo to, kar smo. Svojim delovanjem krepimo slovensko državnost in se zauzemamo za demokracijo, resničnost, domoljubnost in pokončno držo v mednarodnih odnosih. Prav tako se zauzemamo za spravljiv dialog o preteklosti in ob tem za spoštovanje zgodovinske resnice o najtežjem času slovenstva. Ni nas malo, 40 tisoč. Leto, ki se izteka, je bilo zelo naporno, nepredvidljivo in nevarno zaradi epidemije, ki je sicer pripravila vso Evropo in ves svet. Toda nas je prizadela še politična viroza. Dobili smo novo vlado z veliko negativizma, cinizma in narejenosti, s poplavo novih delitev in sovražnega govora. S pisci, ki jim nič ni sveto, celo Jezus Kristus ne, bil naj bi v službi rasistične ksenofobije in sploh bele rase, instrumentaliziran za morjenje nepravih ljudi. Ob tem naj še enkrat povzdignemo glas in zoper takšno nevarno stanje duha. Čas je, da Republika Slovenija sprejme zakon o prepovedi nošenja fašističnih in nacističnih simbolov, tudi ustaških. Zakona o doslednji prepovedi sovražnega govora, kakršen se širi po družbenih omrežjih. Zdi pa se, da je prestopil že kar tudi prag državnega zbora, največkrat pa se odene v frak demokratičnosti. Toda svoboda izražanja se konča, kjer se začne kazensko pravo. In to naj bo sporočilo odgovornim politikom, od katerih pričakujemo, da bo takšen zakon vsaj v naslednji vladi ugledal luč sveta. Spravili so se tudi na pokojnega Janeza Stanovnika, ker jih jezi njegov doprsni kip v slovenskem parlamentu. In še bolj častni naziv, ki mu ga je ljudstvo spontano in več kot zasluženo podelilo – oče naroda. Prepira o tem bi bil nevreden njegovega spomina. Mi bomo odgovorili s postavitvijo še enega spomenika v Novi Gorici, julija letos in okroglo mizo o življenju in delu Janeza Stanovnika. Ki mu ti današnji politikanti še do gležnjo ne sežejo. Na prefinjen in pokvarjen sebi lasten način so nas ti politikanti oškodovali za finančno podporo naši dejavnosti. Tako postaja virus korona samo del negativizma oziroma cele zgodbe preteklega leta. Toda na vse izzive in preizkušnje smo kot Zveza združen borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja pripravljeni. Tudi to šteje v naše partizansko izročilo. Enotno nadaljujemo naše delo. Ne bodo nas. Tako kot vi, dragi prijatelji, zdaj le tudi sam pogrešam stike z živimi ljudmi, ki so bistvo našega delovanja in poslanstva. Toda tudi v teh težkih razmerah in ob vseh omejevalnih ukrepih v zvezi z epidemijo vztrajno nadaljujemo z spominskimi slovesnostmi, obiskujemo grobove, skrbimo za spomenike padlim. Združeni ostajamo v spoštovanju vrednot narodno-osvobodilnega boja in v zvestobi izročilom velikega časa slovenskih borcev za svobodo. Pred nami je leto 2021, od katerega pričakujemo veliko novosti in sprememb, predvsem pa konec vseh mogočih viroz. Pričakujemo vlado, ki bo skrbela za državljane in nas ne bo delila po svoji podobi. Smo država in narod, ki je sestavni del Evropske unije in tistega velikanskega dela naše celine, ki temelji na protifašizmu in protinacizmu. Smo nepogrešljiv del protifašistične koalicije, ki je premagala največje in najpogubnejše zlo prejšnjega stoletja. Zavračamo kolaboracijo, ki poskuša spremeniti poštene poglede na zgodovino druge svetovne vojne in oprati umazanijo sodelovanja z okupatorjem. Ustavno sodišče je v obravnavo sprejelo pritožbo, s katero pritožniki izpodbijamo razveljavitev obsodbe generala Rupnika. Hkrati so ustavni sodniki zadržali ponovno presojanje Rupnikove krivde, ki gre po poti njegove rehabilitacije. Prepričan sem, da bo tudi v tem primeru zgodovina sama postavila stvari na svoje mesto. Smrt fašizmu. Hej, tovariši! Pod orožje vsi, tujec mora iz naše zemlje. Čaka Korotan, čaka Štajerska, čaka sinje Jadransko morje. Daj
v roke puške. Zdaj naj zaboje mitralis, sovrag bo čutil, kako gorak je z nami ples. Hej, tovariši, ni nam žal krvi za svobodno Slovenijo. Zdaj v roke puške, zdaj naj zaboje mitralis, sovrag bo čutil, kako gorak je z nami ples. Hej, tovariši, ni nam žal krvi za svobodno Slovenijo. Hej, tovariši, zdaj na delo vsi, nos vid dvigamo iz ruševin. Čaka polje nas, čaka dom požgan, čaka delo nas od korenin. Brnenje strojev, napite mišice kot lok, rastoče zgradbe, življenje neutrudni tok. Vse to čaka nas, ko napoči čas, bratske sprave in svobode. Brnenje strojev, napite mišice kot lok, rastoče zgradbe, življenje neutrudni tok. Vse to čaka nas, ko napoči čas, bratske sprave in svobode. Vse to čaka nas, ko napoči čas, bratske sprave in svobode. 7. decembra 1941 so gorenjski aktivisti Osvobodilne fronte sprejeli sklep o odhodu Cankarjevega bataljona, ki se je takrat zadrževal na Mohorju v Poljansko dolino. Njihova naloga je bila preprečiti okupatorju izseljevanje prebivalstva. Na svojem pohodu so 12. decembra presenetili kolono nemških policistov. V polurnem boju jih je 45 padlo. Uničenje policijskega voda je okrepilo zaupanje v uspešen boj proti okupatorju, sprožilo pa tudi odločenost nemškega poveljstva, da zatre upor gorencev. Cankarjevemu bataljonu se je pridružilo več 100 prostovoljcev, večinoma iz osrednjega dela Poljanske doline. Po srditem 4-urnem spopadu z Nemci 27. decembra na Pasji ravni se je partizansko poveljstvo pod vodstvom Staneta Žagarja in Jožeta Gregorčiča odločilo za umik. Zvečer smo odšli na pot. Nismo vedeli kam. Snega je bilo že precej, zato je bil pohod še bolj težaven. Šli smo v neznano, pot je bila dolga in utrudljiva. Počivali smo le malo. Z njim smo se ustavili strašno utrujeni nekje pod Lubnikom. Ko se je kolona ustavila, sem naslonjen na puško stoje zaspal. To se je dogajalo tudi drugim, zato smo budili drug drugega. Dan smo potem preživeli in prespali skriti po senikih. Zvečer pa smo prek Tomaža nadaljevali pot v Sevško dolino. Skrbeli smo, da je bila gas čim ožja in kar se da najmanj vidna. Pa še to skromno gas smo skušali zakriti tako, da je zadnji vlekel za seboj smreko. Ta novoletna jelka nam je tedaj pomagala, da smo kar se je dalo varno hodili po globokem in sipkem snegu. Kar ni storila jelka, so postorili še domačini. Lepo so zakrili sledove in o kakršnem koli premiku ni bilo več sledu. Razdeljeni v skupine smo s potoma izvedli še nekaj akcij. Minirali most čez Sevško soro v Praprotnem, zasegli živila v nekem konzumu, zbirali strelivo. Na Silvestrovo smo zvečer spet krnili na pot. Noč je bila izredno mrzla, a tudi izredno lepa. Lunini žarki so z jasnega neba razsvetljevali okolico, da je bilo svetlo skoraj kot podnevi, pod nogami pa nam je škripal sneg. Sredi noči je komandir Jaka Bernard kolono ustavil in, še zdaj ga slišim, toplo rekel, pol noč je, Jaka vsem želi srečno novo leto 1942 in zmago še letos. Zaradi stegnjene kolone in varnosti je sporočilo šlo od moža do moža. To voščilo me je prijetno ganilo. In ker smo bili mladi, smo tudi verjeli, da se bo ta želja uresničila. Pot se je vlekla. Zaradi teme in globokega snega se je razdalja raztegnila nekam v večnost. Hodili smo v največji tišini.
Dražgoše so bile daleč. Praznik je bil, pa ga nismo smeli praznovati. Nekajkrat mi je prišlo to na misel, ko smo se kot sence pomikali pod smrekami, okrašenimi snegom. Jutro nas je našlo nad Dražgošami. Vas pod nami se je kopala v sončnem novoletnem jutru. Gledal sem te naše mlade fante, ki še živeti niso začeli, in može mojih let. In kaj počno zdaj moji, me je obšlo. Žena Katarina in otroci, sedmerica. Vaščani Dražgoš so na novo leto zjutraj opazili v vasi skupine oboroženih ljudi. Oblečeni so bili pol vojaško, pol civilno, vsi pa so imeli na pokrivalih rdeče zvezde. O partizanih so domačini že slišali, videli jih pa še niso in na njihov prihod niso bili pripravljeni. Zajele so jih temne slutnje. Bali so se posledic, če bi za njimi prišli Nemci, zato bi dosti raje videli, če bi bataljon odšel kam drugam. Vendar bataljon je moral biti nekje, kjer pride do sape. Nekje, kjer bo za silo obvarovan pred hudo zimo. Kam bi sicer? Nad njimi je bila jelovica z visoko snežno odejo. Spodaj po dolini številna nemška vojska in policija, mraz pa tak, da se je roka lepila na železo. Sklenili so, da ostanejo. Kmečki gospodari so tehtali, kaj storiti zdaj, ko je bilo partizansko poveljstvo odločeno ostati v vasi. Eden od njih je povzel stisko z besedami. Gošari pravijo, da se v tu ne bodo omaknili. Če pridejo Nemci, se bodo tolkli. Toda tega ne moremo vzeti resno. Niso še zadosti močni, da bi zadržali nemški napad. Doslej so imeli taktiko udari in izgini. Odprtega boja ne sprejemajo radi. Dvomim, da bo tu drugače. Gošari bodo odšli, potem pa gorje nam. Poglejte samo, kaj piše na nemškem plakatu. Vsak, kdor sodeluje z banditi, jim nudi zavetje, z njimi simpatizira, bo brezpogojno in neusmiljeno uničen. Že prvi dan je študent slikarstva, mitraljezec Ive Šubic, prepleskal nemški napis Volksschule nad vhodom v šolsko poslopje in napisal s krasno pisavo Narodno osvobodilna vojska. V nahrbtniku je ves čas nosil s seboj zvezek in risal vanj portrete svojih tovarišev. Risal je tudi propagandne letake, stisnjene pesti, roke, ki trgajo verige, ter napise Bratje, podajmo si roke. Mi delavci, vi delavci. Slednji so bili namenjeni nemškim vojakom. Bili so odraz humanosti in upanja v gradnjo novega sveta. Patrulje so jih raznašale po dolini. Da bi se zbližali z domačini, jih pridobili za odpor in ohrabrili, je poveljstvo organiziralo mitinge, srečanja s petjem, deklamacijami in govori. Primorci so prinesli prve partizanske pesmi. V govorih je navduševal Stane Žagar. Kdor ga je poslušal, mu je moral verjeti, če je hotel ali ne. Opisoval je pomen osvobodilne fronte, govoril o uporu, o fašističnem nasilju pri nas in drugod. Pozival je ljudi, naj opustijo medsebojno sovraštvo in strankarstvo, ker je skupni sovražnik le okupator. In še o partizanski vojski. Nemci nam pravijo banditi. Ljudje, ki nas ne vidijo preveč radi, nas imenujejo komuniste. Preprosti, nam naklonjeni ljudje pa nam pravijo gošari, hostari, gmajnari. Toda mi smo narodno osvobodilna vojska! Mi smo partizani, ki se borimo za izgon okupatorja in za nov pravičnejši red! Zdaj imamo Dražgoško republiko. Zanjo se bomo, če bo treba, tudi borili. Kdo pa so ti mladi fantje, ki korakajo skozi vas? Kdo pa so ti mladi fantje, ki jim tak žari obraz? To so mladi partizani neupogljivega duha. To so mladi partizani, borci novega sveta. Kdo pa so dekleta mlada, puške majo na ramah? Kdo pa so dekleta mlada,
mlade partizanke slušale so glas srca. To so mlade partizanke, strah pustile so doma. Vse zgodaj zjutraj 9. januarja se je začelo. Brnenje kamionov je bilo iz doline slišati vso noč. Z vseh strani so se bližale nemške kolone. Odjeknil je prvi strel. Sprožil ga je mladi partizan France Kavčič. Začelo je ropotati po vseh strminah. Padale so prve nemške granate. Domačini so se naglo umikali v kleti. Nemci so napadali silovito. Poganjali so se iz juriša v juriš, vendar so jih partizani na dobrih obrambnih položajih uspešno zavračali. Čeprav se po opremljenosti še zdaleč niso mogli primerjati z napadalci. Za zvezo med štabom in četami razporejenimi na razdalji 3 kilometrov so skrbeli drzni kurirji. Plazili so se po snežnih gazeh, preskakovali kupe snega in prenašali obvestila. Po srditem spopadu z bičkovim vodom na Jelenščah so se Nemci prisiljeni umakniti. Zvečer je eden od njih v Rudnem pripovedoval, da se partizani vozijo na smučeh kot sami vragi in da so strelci, kakršnih še ni srečal. Po noči je spet snežilo. Partizani so že na vse zgodaj na mrzlih položajih. Prihajajo okrepljene nemške sile s težjim orožjem. Topovi utirajo pod pehoti, granate sekajo po dražgoških hišah. Henri Biček se strojnico in nekaj tovariši povzpne na orjaško skalo Jelence, ki je omogočala imeniten pregled in doseg po vsej okolici. Vendar pa so jih v snežni belini izdajala temna vojaška oblačila. Zato je Henrika zamenjal brat France v beli upravi, ki jo je vzel mrtvemu nemškemu policistu. Strelja z dvema strojnicama. Ko se prva ogreje, jo zamenja z drugo, ki so jo tovariši med tem hladili v snegu. Hkrati poveljuje. Vas in pobočje je ena sama fronta. Tistega dne je skala Jelence postala Bičkova skala. Ko je padel mrak, so se Nemci spet morali umakniti, ne da bi na enem samem kraju prebili dražgoške položaje. Sobotni večer, mrzel in negotov. Sneži. Borci se utrujeni, premraženi, lačni vračajo s položajev. Z Jelovice prihajajo možje in fantje, ki tam gori med tednom sekajo in vozijo les. Zaskrbljeno se sprašujejo, kaj jih čaka naslednji dan. Ostati ali se umakniti. Nekateri se odločijo za umik na bolj odmaknjene Jelenšče. Tudi štab s četnimi poveljstvi razmišlja o umiku. Borci so izčrpani, streliva bo začelo primankovati. Mraz je čedalje hujši, ljudje se bojijo, da tako veliki premoči partizani ne bodo kos. Štab odloči, da ostanejo. Pripravijo pa vse za umik, če Nemci ne bodo odnehali. Niso odnehali. V nedeljo zjutraj so ponovno začeli obstreljevati partizanske položaje s topovi in mitraljezi. Granate so švigale med hišami. A tudi po njih. Padale so tako na gosto, da je bilo kmalu vse razorano. Nemcem je uspelo prodreti na Jelenšče in z obkoljevanjem prisiliti Bičkov vod k umiku. Poveljnik bataljona Jože Gregorčič mu je poslal okrepitev,
ki pa ni mogla zaustaviti nemškega napredovanja. Ker je Cankarjevemu bataljonu grozilo, da ga bodo obkolili, so se borci v mraku začeli umikati proti Kališniku na Jelovico, z njimi pa tudi del vaščanov. Vaščane, ki so se prejšnji dan umaknili na Jelenšče, so nemški policisti pobili. Naslednji dan so pri cerkvi pobegle moške zvabili nazaj z obljubo, da se jim ne bo nič zgodilo. Večino so postrelili in zmetali v ogenj. V Dražgošah so nemški napadalci pobili 41 vaščanov, med njimi 3 otroke. Ostale so odgnali v taborišče. Vas so izropali in požgali, naslednji mesec pa minirali in do tal porušili. Padlo je 9 partizanov. Zakaj sem partizan, ker dom mi je požgan, so bratje postreljeni, zato sem partizan. Zakaj sem partizan, ker dom je požgan, so starši izseljeni, zato sem partizan. Zakaj sem partizan, ker dom je požgan, ker ljubim domovino, zato sem partizan.